Takole zvenijo Dragonarji generala Maistra, edini pevski zbor na območju nekdanje Avstro-Ogrske. S petjem in uniformami ponazarjajo štajersko-koroško-kranjski konjeniški polk številka 5, ki je bil ustanovljen leta 1721. Polk je v začetku Prve svetovne vojne sestavljala več kot polovica Slovencev. Pod poveljstvom Rudolfa Maistra pa se je polk po Prvi svetovni vojni udeležil tudi bojev za našo severno mejo. Polk se je udeleževal raznih bojev, najbolj znana pa je bila bitka pri Leipzigu, ko so koalicijske sile Rusije, Prusije, Švedske in Avstrije premagale Napoleona. To je bila prva zmaga nad Napoleonom in od takrat naprej je šla njegova pot navzdol. Te uniforme predstavljajo avstro-ogrske konjenike. To so bili elita med avstro-ogrsko vojsko. Oboroženi so bili s sabljo, s puško. Povrh so imeli še zimski plašč, mantelpelc, čelado ali pa kapo. Častniki so imeli pištole, častniki so morali nositi brke. Seveda so imeli tudi konje, opremljene vso potrebno opremo za v bitko in za na pot. Ta dragonski polk, štajersko-koroško-kranjski številka 5, se je, ko je razpadla avstro-ogrska monarhija, slovenski del tega polka se je priključil generalu Maistru na fronti na Koroškem in pri pohodu v Prekmurje. Pozablja se to, da zmeram potegnejo ljudje, tisti najmanj krivi, najkrajšo. Zmeram je nekdo, ki sproži vojno, tu so interesi verjetno kapitalski in popolnoma se ne spremeni nič. Kar se je dogajalo v Avstro-Ogrski, se zdaj dogaja v Ukrajini, se dogaja v Gazi. Isti recepti. Maister je tukaj hodil v tako imenovano Maistrovo hišo, že kot mladenič na počitnice. Še prej pa je hodil na Rakek. Ta družina Šebenikar je imela najprej na Rakeku gostilno, kasneje so kupili to posestvo na Uncu in Maister je hodil na počitnice. Šebenikarjeva nista imela enega otroka, ki je umrl, in nista imela potomcev, zato sta prepustila hišo sinovoma od generala Maistra. Maister je hodil sem tudi v pozni starosti, v 60. letu pa ga je tudi doletela smrt. In ker ravno letos obeležujemo Maistrovo leto, smo uniformirano druščino obiskali na Uncu pri Rakeku, kjer je Rudolf Maister Vojanov, general in pesnik ter branitelj slovenske severne meje, julija leta 1934 za posledicami kapi tudi umrl. Letos tako praznujemo 150. obletnico njegovega rojstva in 90. obletnico Maistrove smrti. Maistrova vloga v kolektivni zavesti Slovencev je neprecenljiva, saj so dosežki njegovih prizadevanj, kot je meja na Štajerskem, ki je obveljala kot državna meja do danes, trajni. Rudolf Maister je bil tudi ves čas družbeno in družabno aktiven ter je neumorno podpiral slovensko umetnost in kulturno dogajanje.